Srčno-žilne bolezni so v razvitem delu sveta in tudi v Sloveniji že desetletja najpogostejši vzrok obolevnosti in umrljivosti odraslih. Največ smrti in dolgotrajne prizadetosti povzročata srčni infarkt in možganska kap, nenadna zapleta koronarne bolezni srca oziroma bolezni možganskega žilja. Dejavniki tveganja za nastanek bolezni srca in žilja so zvišan krvni tlak, zvišan holesterol, zvišan krvni sladkor, čezmerna telesna teža, telesna neaktivnost, stres, spol in starost. Mi smo spet pri naši stari mantri, kako zdrav življenjski slog preprečuje te zaplete in da ta življenjski slog je pravzaprav enostaven, izboljšuje nam kvaliteto življenja že v mladosti. Vi dobro veste, da ljudje, ki so redno telesno aktivni, so po eni strani telesno bolj zmogljivi, po drugi strani je pa znano, da telesna aktivnost deluje tudi antistresno. Spanje in stres sta povezana, saj stres lahko vpliva na spanje, pomankanje le tega pa lahko povzroča stres. Spanje je torej ključnega pomena za regeneracijo telesa. Kot še opozarja Cevc, je pomembna redna telesna dejavnost in izogibanje slabim razvadam. V Sloveniji je zelo, zelo veliko nezdravega pitja alkohola, in v zadnjih nekaj letih verjetno masaj deloma k temu prispeva tudi obdobje covida, se je poraba alkohola v enem letu povečala skoraj za čistega alkohola na prebivalca skoraj za en liter. Tudi kemikalije v tobačnem dimu vodijo v razvoj ateroskleroze in tako povečujejo tveganje za periferno arterijsko bolezen, koronarno srčno bolezen, srčni infarkt in srčno kap. Srce je nujno ohranjati zdravo, kajti v minuti prečrpa od 5 do 6 litrov krvi, na dan torej dobrih 7000 litrov krvi. In to majhna mišica, ki tem tehta 400 gramov, nekaj tazga, 400 gramov tehta in mora te hektolitre krvi prečrpati, zatega moramo za njo paziti, skrbeti za njo, jo spodbujati in tudi varovati pred vsemi možnimi škodljivimi učinki. Kot je izpostavil Grošelj, je ateroskleroza proces, ki se dokazano začne že v maternici. Gre za bolezen, pri kateri pride do nastanka in rasti oblog znotraj arterij. Obloge so sestavljene iz maščob, holesterola, kalcija in drugih snovi, ki se pojavijo v krvi. Žile se zožijo, pretok krvi postane moten in kritično ogroža oskrbo telesnih organov in tkiv s kisikom. Pri tistih, ki imajo bodi si en izrazit dejavnik tveganja, ali neugodno kombinacijo različnih dejavnikov tveganja, ne, to pomeni, da je recimo en kolik pretežek, ob tem imaš recimo dislipidemijo, a ne, ob tem pri takih otrocih seveda, prej sem pozabil še zelo povišan tlak, a ne, lahko gre tudi za neugodno konstelacijo večjih dejavnikov tveganja, kjer pa mogoče niti ni posamezen dejavnik tveganja izrazito povišan, ampak se nekako seštevajo oziroma lahko bi rekel celo množijo do neke mere. Ne. In pri takih posameznikih moramo mi začeti z preprečevanjem kasnejših zapletov, a ne, mogoče šele čez nekaj desetletij bodo te zapleti, ampak preprečevanje moramo pa začeti že v otroški dobi. Slovenija ima izjemno mrežo primarnih pediatrov, kar pomeni, da je za otroke v Sloveniji poskrbljeno dobro. Ob tem je izpostavil družinsko hiperholesterolomijo, dedno presnovno motnjo, ki lahko življenje skrajša tudi do 16 let. Prisotna je ena na približno na 300 v populaciji. V Sloveniji recimo za en Kamnik ali pa mogoče za ene Domžale oseb za družinsko hiperholesterolomijo, med katerimi se velika večina še vedno ne zaveda ali pa mogoče se zaveda povišenih vrednosti holesterola, pa ni ustrezno zdravljena. Po podatkih Mednarodne zveze za sladkorno bolezen so v letu 2018 med odraslimi odkrili kar 38 milijonov novih primerov oseb sladkorno boleznijo. Osebe sladkorno boleznijo tipa 2 so kar 4-krat bolj ogrožene zaradi smrti, zaradi kapi ali srčnega napada. Zato kardiologi in diabetologi poudarjajo pomen sodelovanja obeh strok. Osredotočajmo se na kardiometabolne dejavnike tveganja, spodbujajmo hujšanje, zmanjšanje telesne teže in pa seveda najprej zdrav življenjski slog,
zdrava prehrana, gibanje. Na svetu posledično zaradi bolezni srca in ožilja prezgodaj umre več kot 17 milijonov ljudi. Leta 2030 naj bi zaradi bolezni srca in srčne kapi umrlo več kot 23 milijonov ljudi.